V regijskih centrih za obveščanje sprejemajo klice ob nesrečah 24 ur na dan. 112, klic osilje, prosim. Za tunelom Trojane, tovorno in osebno vozilo. A je kdo ukleščen v vozilu? Operater o nesreči na avtocesti takoj obvesti gasilce, reševalce, policiste in DARS. Prometno nesrečo imamo iz smeri Celja proti Ljubljani. Obvesti bom še reševalno policijo pa DARS. Klici so predvsem panični in zaskrbljeni. Skušamo v danem trenutku iz tega klica potegniti največ informacij, kar se da, kar pomeni ne zadrževati klica, pridobiti čim več podatkov. Za nesreče, sploh množične, imajo na upravi za zaščito in reševanje izdelane posebne načrte. Po potrebi lahko tudi aktiviramo prikolico za množične nesreče. To seveda na zahtevo vodje intervencije medicinskega dela. Te prikolice jih imamo trenutno v Sloveniji 8, stacionirane so pa v poklicnih gasilskih enotah. Ob nesrečah moramo najprej poskrbeti za svojo varnost, opozarjajo DARSovi vzdrževalci na avtocestah, ki prav tako pomagajo ob nesrečah. Primer nesreče, ne, treba zavarovati sam sebe, ne, zapravo trikotnice, štiri, se dati na odstavni pas, iti do udeleženca pogledati, kaj mu je, poklica 112, številko. Pomagamo pa tudi tako, da se z vozili, če smo ostali ujeti v zastoju, pravilno razvrstimo in tako oblikujemo tako imenovani reševalni pas. To so posnetki gasilcev prostovoljnega društva Dolni Logatec. Tuji voznik tovornjaka je lani na primorski avtocesti prebil varnostno ograjo in pristal na drugi strani avtoceste. Nastal je zastoj. Vozila so se ustavljala na vseh pasovih. Zato so se gasilci zelo težko prebili do kraja nesreče. Prvi vozniki so že upoštevali to pravilo umikanja v desno, skrajno desno, ostali pa zgleda iz radovednosti so kar gledali naprej in potem so imeli problem s prebijanjem. Kot je vidno na posnetkih, so morali gasilci zapustiti svoja vozila in sami v polni opravi teči proti vozilom ter jih umikati levo in desno. Za tisto odsek bi mi rabili približno minuto, dve, tako smo rabili pa 10 minut, če ne še kaj več, no, da smo prišli kaj. Če je pa v igri življenja, je pa zelo dragocena minuta. S pravilnim razvrščanjem vozniki omogočijo reševalnim vozilom hitrejši dostop do ponesrečenih. Možnost preživetja pa se poveča kar za 40%. Vsi udeleženci vozijo po voznem pasu maksimalno desno, tudi na odstavni pas, tisti, ki so na prehitevalnem pasu, pa maksimalno levo, kakor se lahko. In ne odpirati vrat, zato ker potem mi moramo ostaviti zaradi njih, ker gledajo potem naprej, kaj se to zgodilo. Kakšno pa je pravilno razvrščanje tam, kjer je avtocesta brez odstavnega pasu? Naprimer na viaduktih, kjer so tudi vozni pasovi zoženi. Zato mora v primeru zaustavitve voznik upoštevati dejstvo, da se ustavi na skrajno desnem ali skrajno levem robu vozišča, ob tem prižgati vse štiri varnostne utripalke. Čeprav naj bi odstavni pas na avtocestah ostal prazen, je DARS skupaj z Ministrstvom za infrastrukturo in prostor sprejel odločitev, da se vozila v nujnih primerih lahko ustavijo tudi na odstavnem pasu. Ustavljanje teh vozil na odstavnem pasu ni prekršek, namreč gre za ustavitev vozil v sili, tako da tudi glede na sedaj veljavno zakonodajo je to možno. Je pa prekršek, če reševalnega pasu na avtocesti ali hitri cesti ob zastoju ali nesreči vozniki ne upoštevajo. Globa je 200 evrov.